Maribor je po dveh tekmah, ko ni zmagal, doma pričakal nogometaše Krškega, zadnje uvrščeno ekipo slovenske prve lige. Letos dvakrat uspešen, 4:1 in 3:1 na gostovanju, tudi tokrat so si obetali nove 3 točke. In že prva akcija je prinesla tudi prednost za vijoličaste, napaka v obrambi gostov Jean-Philippe Mendy pa je zatresel mrežo za 1:0. Premagal je Zalokarja, močan in natančen strel Mendyja za prednost vijoličastih. Potem pa prva akcija tudi gostov, 11. minuta, napaka v obrambi Maribora in odlično Handanović, ki je žogo uspel izbiti v kot. V 20. minuti še vratnica za gostujoče nogometaše, žoga pred vrata in prečka je tokrat rešila Handanovića, streljal je Volarič, Poljanec pa je bil tokrat v vlogi asistenta. Kmalu pa je Maribor povišal prednost na 2:0, še enkrat je zadel Mendy, Stojanović je stresel vratnico, žogo pa je mrežo pospravil Mendy, ki je bil spreten pred golom in Maribor je vodil že z 2:0. 28. minuta, nova kombinacija vijoličastih, lepo je prišel do strela Bajde, na koncu pa napaka Zalokarja, ki je spustil žogo v gol in polčas je končal s prednostjo domačega moštva 3:0. V drugem delu prva kombinacija za Maribor in tako je bila to nova izjemna priložnost. Mendy je stresel vratnico in to kar dvojno vratnico, ostala je pri lepi prednosti iz prvega polčasa. Še napad za Maribor, podal je Janža, zadel pa je Gregor Bajde, izjemna kombinacija vijoličastih. Na koncu Bajde še drugi gol na srečanju. Nova akcija tudi Krčanov, velika priložnost za goste, ampak na pravem mestu znova Handanović, ki je ujel žogo Klemna Slivška. Peti gol je prišel kmalu, tokrat ga je zabil Gregor Bajde, ki je v tem drugem delu prvenstva v izjemno dobri formi. Še njegov tretji gol na tekmi, klasični hat-trick in izjemna forma na zadnjih tekmah Bajdeta, ki je povišal prednost na visokih 5:0. Mendy pa tokrat ni želel zaostajati in tudi on je prišel do hat-tricka, žogo pa spravil pod prečko in Salalih je podal pred vrata, Sikošek je žogo poslal na noge Mendyju in takole žoga v mreži za Francoza, ki je povišal prednost na 6:0. To je bil tudi končni rezultat dvoboja, visoka zmaga Maribora, ki je zdaj v lovu na ljubljansko Olimpijo. Seveda, imeli smo malo krize pa veliko tekem na kupu, tako da so bili vsi fantje utrujeni, ampak bomo zbrali se te moči za zadnjo tekmo in potem na zaslužen počitek. Mislim, da smo v igri bili danes solidni, imeli tudi kar nekaj priložnosti, 100% pa 1:0 pa še pol prečko. Je pa res, da smo dobili gole, ki jih ne bi smeli, že prvi gol pa potem tudi še tretji. Proti taki ekipi se to ne smeš privoščiti, ko reče pač na koncu rezultat takšen, kot je.